30. Čufarjevi dnevi pa seveda si za jubilej privoščijo malce več nadgradnjo, kar pa je seveda sodelovanje v koprodukcijski predstavi Šentjakobskim gledališčem, enim od gledališč, s katerim, ki je tudi pred 30. leti in še marsikdaj vmes sodelovalo na Čufarjevih dnevih in z njimi v koprodukciji pripraviti premiero. Premiero znanega dela Ferja Lanščka Petelini zajtrk, ki vemo, kakšen odmev je imelo na filmskem platnu, na televizijskih ekranih. Zato je to kar velik izziv, ki ga je v režijskem delu prevzel Gojmir Lešnjak-Gojc. Ob koncu Čufarjevih dneh boste podelili ponovno Čufarjevo plaketo po izboru občinstva, ki bo ta teden, naslednji teden obiskovalo predstave gledališča Toneta Čufarja in ne bomo videli samo komedije, kaj še? Ja, izbor je kar pester, drugačen seveda, ne samo komedije, tudi drama, tudi tragedija in sicer še poseben del nadgradnja letošnjih Čufarjevih dni bodo tudi mladinske uprizoritve, imajo rezerviran dan, imamo rezerviran dan za mladino od dopoldne, od 8. in malce čez 20 čez 8 se bo začela prva uprizoritev in potem še tri naprej, s tem, da tudi od 10 do 11.30 okrogla miza na temo, kam pa si želijo mladi na gledaliških odrskih deskah, kaj pa želijo doseči, kaj pa želijo sporočiti, kaj želijo povedati svoji generaciji in vsem prejšnjim in seveda z okroglo mizo bomo tudi mi dobili marsikateri odgovor, potem naslednja okrogla miza je naslednji dan, 18. novembra ob 5. popoldne, ki pa bo spregovorila o tem, kaj lahko storimo še z odraslimi ljubiteljskimi gledališči, kako se lahko povezujemo, kako lahko koristimo drug drugemu. Beseda bo tekla o mreženju in odpiranju skupnih urad, morda skupnem abonmaju. Skratka, mislim, da bo ta okrogla mi za, računamo na to, dala kar zanimive odgovore in rezultate in bodoče smernice za delo ljubiteljskih gledališč naprej. In kaj boste ob koncu Čufarjevih dni še podelili poleg Čufarjeve plakete? Ja, Čufarjeve plakete so 4, tokrat pa jih bo seveda še več ob jubilejnih Čufarjevih dnevih. Čufarjeva plaketa za najboljšo predstavo po izboru občinstva, kot ste že omenili, in pa izboru strokovne žirije. Čufarjeva plaketa za najboljšo žensko in moško vlogo, tudi o tej odloča strokovna žirija. Potem pa Čufarjeva plaketa za mlade, za uprizoritve mladih, ki smo jo poimenovali Nova gas po črtici Toneta Čufarja. Ne bo nagrajevala najboljšega igralca, najboljše igralke, pač pa pristop, pogum, skratka to, kar obeta mladi nastop. In pa 3 Čufarjeve plakete za življenjsko delo, ki jih bodo prejeli igralci, ki so na tem odru začeli ustvarjati takoj po drugi svetovni vojni v sezoni 46-47. To sta igralki Slava Maroševič in Stanka Gršak, pa v naslednji sezoni 47-48 tudi Miha Baloh. Na vse 3 smo povabili na to zaključno slovesnost in bomo napravili en tak javen, globok poklon spoštovanja s to Čufarjevo plaketo za življenjsko delo.